Dobro zdravje je nuja, če hočeš dohajati svoje vnuke. Kaj pa, ko tudi tvoja kolena pešajo? Glukozamin Pharmanord odpravlja bolečine zaradi artroze v nekaj tednih in zavira razgradnjo hrustanca. Ko se kolena pomladijo, si lahko malo otroči. Pred uporabo natančno preverite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Dobrodošli, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, v še eni oddaji podjetja Mic Mengeš, kjer rešujemo seveda vaše težave z boleznijo, kot je obraba sklepnega hrustanca. Veliko smo že povedali seveda o glukozaminu, o zdravilu, ki dejansko rešuje to vrstne težave in tegobe in veliko seveda tudi še bomo. Zato zdaj le v svoji družbi pozdravljam doktor medicine Nikola Krstiča, ki je tudi direktor seveda omenjenega podjetja Mic Mengeš. Gospod Nikola, pozdravljeni. Uspešne zgodbe so za vami pri zdravilu glukozaminu Pharmanord. Ne gre namreč za izdelek, za katerega moramo povedati. To ne gre za dobeno prehransko dopolnilo, to je namreč zdravilo, ki zdravi. In to je razlika od vseh tistih glukozamin prehranskih dopolnil, ki jih ostali ponujajo na trgu. Je tako? Zadeva je zelo pestra, pravzaprav, ne? Ljudje imajo težave z obrabo hrustanca. Predvsem tukaj prevladuje bolečina, pa pokanje v sklepih, oteklina, trdota in tako naprej. Ne? In seveda, ko imajo ljudje zdravstvene težave, si poskušajo pomagati. Ne? V naši javnosti je veliko informacij, veliko ponudbe in tako da poskušajo pač pri tistem, kar slišijo, kar pač nanese v življenju in tako naprej. Mi se pa pogovarjamo tukaj o glukozaminu, o zdravilu glukozamin in tudi mislim, da je prav, da poudarimo, ne. To zdravilo je uspešno, je podprto mednarodno, znano je že veliko let, že drugo, tretje desetletje, kot zdravilo pravzaprav je uspešno in učinkuje. Zdaj pa mislim, da je primerno, da povemo, kako ta glukozamin sploh deluje. Res je. Kaj bi morali ljudje ne nazadnje o glukozaminu samem sploh vedeti? To je recimo naravna snov, ki rečemo je gradnik hrustanca v sklepih. Zdaj, kaj pomeni to gradnik? Torej, glukozamin, ko ga mi zaužijamo in ko preko krvi pride v sinovialno tekočino, se pravi v sklep, tam glukozamin sproži tako imenovano eno reakcijo, zdaj tujka je to, ampak po domače pomeni, da glukozamin sproži zdravljenje, sproži eno dogajanje, eno reakcijo, No in ta reakcija je nekako ima več sestavin, Se pravi, glukozamin sproži tvorbo vseh tistih sestavnih delov, ki na koncu tvorijo hrustanc. Se pravi, glukozamin sproži tvorbo kolagena, ki tvori hrustanec. Glukozamin sproži tvorbo hondroitina, ki tvori hrustanec. Glukozamin sproži tvorbo elastina, ki tvori hrustanec, hialuronske kisline in tako naprej. Ne? Tukaj pač precej teh sestavin, ki tvorijo hrustanec, ne to pač znamenito tkivo, ampak tisti, ki vse skupaj obvladuje, ki sproži, ki je recimo general štab tega dogajanja, je pa glukozamin. V osrednji vlogi je glukozamin. Ne? No in zato je pravzaprav tudi razumljivo, ko mi hočemo zdraviti obrabo hrustanca, je dovolj samo glukozamin. In v tem našem zdravilu je samo glukozamin. Ne? Zdaj pa to, kar smo rekli pred nekaj minutami. Ljudje slišijo, kolagen in sklepi. Ok, to se sliši. Ali lahko torej kolagen prevzame vlogo zdravljenja namesto glukozamina? Ne more. Ne more. Tudi hialuronska kislina ne. Pa tudi hondroitin. Tudi to ne.
tudi to so vse tako imenovani vmesni produkti med glukozaminom in med hrustancem. In zdaj ti vmesni produkti sodelujejo pri tvorbi hrustanca in tudi so pomembni, a ne? Samo so en del dogajanja, a veste, en del dogajanja. Ne? In ne morejo pa prevzeti vloge celote, ne? Ker so del, ker so sestavni del. A veste. Mi recimo, če imamo en avto, a ne, seveda so kolesa pomembna, ne? In morajo biti pač zraven, ne? Samo to ni avto, ne? Avto je vse skupaj, a ne? In to vse skupaj je pa obvladuje pa glukozamin, a veste, a ne? No tako da to je zdaj osnovni problem, a ne? Ljudje slišijo za recimo ta kolagena, ne? Res je recimo to, a ne, da se čuti olajšanje. Določeno olajšanje. Ne? Samo to je vse, a veste. Kolagen ne more zdraviti obrabe hrustanca. In ker ne zdravi, samo olajša, se bolezen širi naprej. In kaj smo dosegli? Nismo dosegli tistega, kar ljudje bi radi in mislim, za kar si pravzaprav prizadevamo. A ne? Jaz, ko sem bolan, se hočem zdraviti. In če imam eno snov, hočem, da me ta snov zdravi. No, in kot rečeno, imamo zdravila, ki, to je zdaj pač glukozamin pri obrabi hrustanca, kolagen pa ne more zdraviti. Ne? In pa dopolnjuje, ampak tega je kar nekaj, ne? Kar nekaj, a veste, v medijih, a ne? To se promovira. A ne? Zdaj, zakaj je tako, tako pač je, a ne? In mi predlagamo ljudem, da so previdni, a ne? Da se recimo pozanimajo, kaj se potem dogaja, veste, ker kdor je na kolagenu, a ne, ta si, kot rečeno, svoje bolezni urediti ne more in po določenem času, a ne, ga zanesljivo čaka operativni poseg. Ne, a veste. Kaj pa pri jemanju glukozamina? Se lahko sanira operacija? No, recimo, zdaj pri glukozaminu. Ne, pri glukozaminu nastopa podoben problem, a ne, so recimo nekateri glukozamini, ki so starejšega datuma, ki so recimo oblike glukozamina že so stare mogoče 30, 40, 50 let. In za te oblike je značilno, da so majhne po učinku, da uredijo recimo enega do dveh, ampak praviloma pa ostane kar cela skupina, 80-90%, ki se jim samo lajša težave. A ne? To, kar velja za kolagen, velja tudi za te glukozamine. Ne? Ta glukozamin, ki je zdravilo, to je razvita oblika, izpopolnjena oblika, ne? To je tako imenovana, pravijo eni šesta generacija v razvoju in ta se je uspela registrirati kot zdravilo. Ne? A veste, a ne? Tako da, ko recimo gre za glukozamin, ki ni zdravilo, velja enako. Ne? Ne more zdraviti. Lahko samo olajša. Olajša težave. In to recimo pač olajšanje je tisto, kar ljudi zavaja. A veste. Aha, imam trdoto, ne? Pa uporabim ta glukozamin. Lahko je tudi v takšni obliki, da se pač namaže na sklep ali pa kakorkoli. Lahko je tudi v obliki tablet, kapsul, kakorkoli. Ampak kot rečeno, zdraviti ne more. Težave malo se umirijo in ljudje, aha, glej ga, tu smo, pa ne, to zdajle je samo zunanjost, a ne? To je samo po domače, a ne, delno učinkovanje. A ne? Recimo, kot recimo, smo že povedali pri bolečini, a ne? Sklep imaš obrabljen, te boli, jemlješ proti bolečini, a ne? In te neha boleti. A si se ozdravil? Nisi se ozdravil, ki se bolezen širi naprej. Ne? In potem, ko recimo protibolečinsko delovanje neha, ko se bolečina vrne, je še večja. Ne? To se pravi, tu smo. Ne? In enako je tudi, ko se ti nekaj olajša, ne? Pa se bolezen širi naprej. Potem, ko se to olajšanje preneha, ne? So težave, ki pridejo nazaj, podvojene. Ne? Jih je več. Ne? To je zdaj tako, ne? Mislim, zadeva je
ni samo naša, ne, a veste, to je značilno tudi dogajanja, se dogaja širše, mednarodno in tako naprej. Ne. No in to, kar jaz pripovedujem, a veste, je sicer neprizadevanje za na trgu, za to, da se ljudje informirajo in tako naprej, ampak temelji na osnovi študij. Ne. Znanstvene ekspertize so za tem. Pa ne samo to, a ne. Mi recimo v EU, ne, Evropski uniji, ne, smo že nekaj časa notara, ne. Torej, imamo recimo tudi take inštitucije, a ne, recimo kot so en raziskovalni velik inštitut, a ne, ki se ukvarja z določenim problemom. In to, kar zdaj pripovedujem, je tako velik problem, a ne, ni samo naš tukaj, a ne, ni samo problem pri naših pač gledalkah in gledalcih v Sloveniji, ampak je širši, ampak je evropski problem, da ne rečem tudi širši problema. Ne? In ker je temu tako, in ker je ta stvar, a veste, prej smo rekli, a ne, koliko ljudi je prizadetih, a ne, 3/4 po letu 65, to je ogromno, ne, se pravi, gre za precejšen problem, ki tudi stane družbo in tako naprej, a ne, in ker je to tako pomembno, pa obsežno, ne, so ustanovili posebno inštitucijo, ki se ukvarja z temi vprašanji. A ne? In imamo v Parmi, v Italiji, tako imenovano Evropsko agencijo za varnost prehranskih dopolnil, ne, za varna prehranska dopolnila, za varna živila, če recimo tako malo po domače povem, a ne? Oni se s tem ukvarjajo. Oni so preverili glukozamin, prehransko dopolnilo. Oni so preverili kolagen, oni so preverili hondroitin, oni so preverili hialuronsko kislino in tako naprej. Vse so preverili, a ne? Ampak, a veste, to je močna inštitucija, to je mednarodna inštitucija. Izbrali so iz posameznih držav, ker imajo za to strokovnjake najboljše. In recimo, ko zdaj rečem, a ne, ekspertiza za glukozamin, prehransko dopolnilo, a ne? Tu je sodelovalo 20-30 vrhunskih strokovnjakov in so glukozamine, ki so prehranska dopolnila, preverjali, koliko so učinkoviti. In kaj so ugotovili? Ugotovili so, da glukozamin, prehransko dopolnilo, ne, ne zmore vzdrževati torej, stanja niti pri zdravih sklepih. Se pravi, da sem čim bolj jasen. Imate recimo nekoga, ki je star, pa recimo, ko čva reči, 55 let, 60 let, 65 let, tu nekje, a ne, nima težav. In se dogovorimo, a ne, dejte vi imati ta glukozamin, prehransko dopolnilo in bomo videli, kaj se vam bo zgodilo čez toliko in toliko let. Če bi ta bil glukozamin uspešen, ne, se težave naj ne bi pojavile. Tako. Pa se težave pojavijo. In se težave pojavijo, ampak veste, to je zdaj, to so resne stvari, zahtevne stvari, to so tako imenovane znanstvene ekspertize, veste, ne? Tu se vse, kar se dogaja, kar je dosegljivo, pa je veliko, veste, če samo pogledate, koliko držav je v Evropski uniji, to so močne države, to imajo znanstvenike in tako naprej. In ko se oni zberejo in ko nekaj pač takšnega počnejo, je to na visoki ravni, a ne? No, ampak so ugotovili, a ne? Glukozamin, prehransko dopolnilo ne more vzdrževati niti zdravih sklepov. Kaj šele, da bi zdravil bolne, ne? In smo tam. No in na osnovi tega, jaz danes pripovedujem naši slovenski. O zdravilo, ne o prehranskem tako, dopolnilu. Tako, in zato opozarjam, glukozamin, prehransko dopolnilo, evo, na osnovi vsega tega, kar sem povedal, a ne, je pač razvidno, da je to resna zadeva, da je verodostojna zadeva, ne, in da je temu pač tako. Ne. Zdaj, a veste, konkurenca je konkurenca, trg in tako naprej, vsi se borimo, prizadevamo, ampak treba je pač povedati tako, kot je. Dajmo si naliti čistega vina, pa tega našega
sivega pinoja malo spiti, pa, pa se boljše meta. Ne? Res je. Ja. No, pa še nekaj recimo, ste, vse te stvari, a ne, kar pripovedujem, a ne, so tudi javno dosegljive. A ne. Mi celo recimo, mogoče je to neznano, ampak bo zanimivo, oziroma je zanimivo za naše ljudi, a ne, za celotno slovensko javnost. Mi imamo tudi v EU strokovne uradne liste. Veste? Strokovni uradni list pomeni, kakor imamo uradni list za pravne zadeve, a ne, o se nekaj objavi in potem to velja, ne. Tako imamo tudi strokovne uradne liste. In te ekspertize, to, kar pripovedujem, recimo, ne, je objavljeno, a veste, recimo, ta strokovna ekspertiza, a ne, to je javna uradna listina, veljavna. In kaj z njo početi? Ja, upoštevati jo je treba, ne. In druge. Ja, tako je, ne. In zdaj, na osnovi tega jaz govorim, a ne. Torej, ne, da bi se izognili, recimo, težavam, ki potem čez čas pridejo, privedejo, ne, spet se vračamo na to. Priporočamo zdravilo glukozamin, glukozamin Farmanort, ki se dobi v vseh lekarnah v Sloveniji že 12 let, v vseh lekarnah in tudi nekaterih specializiranih trgovinah, ki lahko prodajajo zdravila. Ne. Tako da, to je to. Ne. Se pravi, če nekdo ima težave, a ne, pa je poskusil recimo s temi nekaterimi artikli, a ne, pa ni pomagalo. Pa ni pomagalo. Je treba poseči po zdravilu. Po zdravilu, po zdravilu. Po zdravilu Farmanort, da ne. Ja. Na telefonski številki pa lahko seveda tudi pokličete, ki je izpisana od spodaj. Tam pa dobite vse potrebne informacije. Če vas karkoli zanima o glukozaminu Farmanort, torej o zdravilu, ki vam ga seveda predstavljamo, potem pokličite. To je telefonska številka za informacije, ampak mi se potrudimo, veste, vedno vprašamo, odkot kličete. Kakšne so težave? Odkot kličete in potem ga pa usmerimo v najbližjo lekarno ali pa najbližjo specializirano trgovino, ki je njemu ne, najbolj dostopna. Ne. A verjetno tudi svetujete kaj? Ja, tudi svetujemo. Tudi recimo ljudje kličejo in torej, se zanimajo. Ne. Ampak težave so zelo, veste... Ljudje že včasih ne vedo zdaj, kaj poseči, ali prehransko dopolnilo, tako, ali zdravilo. Tako, tukaj oklevajo. In ko vidijo glukozamin, kupijo, pa dejansko se sploh ne zavedajo, da sistem tega pa so včasih v zadregi, ker, veste, v življenju je tako, ne, nekateri smo za nekaj, so pa tudi, recimo, za isto stvar nekateri razmišljajo pač drugače in enako je v zdravstvu, ne. Ampak jaz predlagam to, recimo, da izkoristimo priliko. Če vi recimo se recimo srečate s tem, da vam recimo en zdravstveni delavc, pa lahko tudi specialist, ne, ali pa zdravnik, ali pa recimo lečeči zdravnik od nekoga, da ni naklonjen glukozaminu, zdravilu glukozamin. Tudi to je možno. Ja. Kaj takrat storiti, ko glukozamin ne pomaga? Jaz predlagam najprej to. Ne biti prav, ne vem kako, presenečen. Ne? Ker to, veste, da imajo isti strokovnjaki, recimo dva ortopeda, en bo podpiral glukozamin, en pa ima pomisleke, a ne? Temu je tako. Temu je tako in celo sistem to, kako bi rekel, priznava in je to tudi torej sprejel kot dejstvo. Vi ste verjetno slišali, ne, da recimo pri specialistu dobiš eno strokovno mnenje, ampak v sistemu imaš pravico do brezplačnega drugega strokovnega mnenja. A veste? In potem tehtaš in se odločaš. A ne? Tako da to nič kaj dramatičnega ni, a ne? Ampak temu je pač tako in zdaj se treba lepo s tem mirno sprijazniti in razmišljati z trezno glavo, a ne, spraševati svoje znance, prijatelje, gledati Golico TV, mogoče tudi tam kaj takšnega pride, a ne, in potem se vidi, a ne, ker, a veste, ljudje imajo zdravo presojo, ne, to nam je, živimo z njo, a ne,
In vemo pač, ne, mislim, kaj, ker tisto, kar deluje, to je to. Ne. Če nekomu nekaj koristi, to je to. A ne? Če pa ne koristi, potem pa se sprašujemo, kaj, kako, a ne, in tako naprej. Evo, to je to, pa tudi za zdravilo glukozamina. Ne. Zdaj moramo biti, kar se da, objektivni, a ne, normalno. V življenju to... Ve marsikdo povedati, nič ni 100%, ne? Tudi zdravilo, glukozamin, farmanor, čeprav je najbolj učinkovito, ne? Mi govorimo o zelo visoki učinkovitosti, ampak so še vedno tudi primeri, a ne? Ko prijemlje manj od pričakovanja. A ne? Ko prijemlje manj od pričakovanja. Kaj storiti takrat? Kaj storiti takrat? A ne? In zdaj, to so spet zelo zanimive stvari in jaz vam bom krenil anekdoto svoje povedal. Ne? En primer je recimo pač bil ene gospe, ne? To je nekaj let nazaj. Ne? Ona je dobila obrabo hrustanca v kolenih, a ne? Začela je imati glukozamin, uredilo se je in je tako bilo eno leto, drugo leto, tretje leto, ne? Na kar pa se je kar začelo nekaj dogajati. Ne? Tiste težave, ki jih je imela, preden je začela glukozamin jemati, so se ji začele spet vračati. Kjer je težave? Pokanje v kolenih, to je ni toliko skrbel. Trdota v kolenih, to pa že ni, mislim, simpatično, ne? Mislim, trdota, to je spet isto, kar je bilo, a ne? Preden, a ne? Potem pa, ko pa so se pojavili boleči občutki, nas je pa poklicala. Šele takrat, ko je prišlo do bolečine. No dobro, pač, ne, do bolečih občutkov, to tudi ni dramatično, ampak ona je bila že malo vznemirjena in seveda upravičeno. Jaz bi tudi bil, ali ne? Jemlješ zdravilo, tri leta je v redu, zdaj pa kar naenkrat ne. In pokličeš tistega, ki ima to zdravilo, pokliče Mic Mengeš, pokliče doktor Krstiča, prosim, ali ne? In je bila, kaj? Je bila malo z nje voljena, oziroma še malo je rekla, kaj ste pa vi naredili s tem zdravilom? A ste po treh leti kaj drugega dodali? A je zdaj spet to tisto, kar se v zdravstvu dogaja in tako naprej, a tudi tukaj pri tema, ne, kaj je zdaj to? Jaz sem bil malo, a veste, okej. Do zdaj je pomagalo, zdaj pa več ne. Do zdaj je pomagalo, zdaj pa naenkrat ne, to je bilo prvič, da se soočam s tema, ne. Ok, in to pač, ok, pri teh letih, ki jih imam, pri kilometraži, pri vseh izkušnjah, lepo vzdržiš, pa rečeš, gospa, hvala za vaše informacije, ne? To je treba zdaj preučiti, pa kaj preučiti, kaj ste vi naredili z zdravilom, ne? In se mi zagotavljajo, se neko, gospa, vam zagotavljam, a ne, da je zdravilo enako kot prej. In sem res prepričan to, veste, ne? Skandinavija, Danska, proizvajalec svetovnega formata in tako naprej, a ne, pa mi to spremljamo, ne, v Mic Mengeš znamo, a ne, mislim, jaz ga tudi jemljem. Mimo pa, grede. Zato se pa tako vipčni, gospod Mic. Tako je, Nikola. Tudi to, mi pomaga, ne, mi pomaga. In sem torej vzdržal na tem, a ne, da se z zdravilom ni nič spremenilo, ne, a veste, v enem takem 10-minutnem razgovoru, lepo, ne, ok, in sva rekla, da se bova še slišala in tako naprej, ne. Ok, ne, čas je tekel naprej, vendar v 2-3 mesecih se je stvar ponovila drugič, tretjič. Takrat sem pa rekel, hopla, zdajle pa to Ni več hec, a ne. Potem sem se tudi, ko smo se mi s to gospo nazaj pogovarjali in tako naprej smo videli, da je resna gospa, ne, da je verodostojna, da ni kar tako nekaj pač slabe volje bila ali pa da je bila živčna in tako naprej. Ne, zadeva je zame se pokazala tudi v teh 3-4 primerih, ki so potem sledili za objektivno. Ne. Se je rekel, zdaj pa, ok, gremo raziskovati. Kaj je to spraševati ven po literaturi in... Kaj ste ugotovili? In smo ugotovili, da to ni samo spet slovenski problem, da se to dogaja tudi zunaj, se pravi, da, a veste, glukozamin uspešen, potem pa kar naenkrat pa ne, ne. Pa spet pojenjuje in to pojenjuje postopoma, ne, postopoma.
In ok, a veste, tudi sem se predstavil že, ne, v podjetju znamo iti v strokovno literaturo, znamo torej poiskati študije in tako naprej. In so zadevo že pred nekaj leti registrirali na Finskem, daleč spet v Skandinaviji, ne, daleč, a ne. In kaj so ugotovili Finci, ne? Fino, ne? Ja, zelo zanimivo. Fino z Finskega, ne? Pa tako nas pustite tako v pričakovanju. Kaj bo te zdaj povedal? No, evo. Finci so ugotovili v tej svoji študiji, da obstajajo nekatere kronične bolezni, ki nagajajo delovanju glukozamina. In to so kronične bolezni, ki se pojavljajo v tretjem življenjskem obdobju. Katere so to? Daj vam malo nešto. Mislim, sam tako, mislim, ja, za komentar povem. Ne. To recimo, da nekdo dodatno zboleva v tretjem življenjskem obdobju, se to je normalna stvar. Tako. To vsak gledalka ve za se, imam 1, 2, 3, 4, 5 ali pa še ne vem kaj, mislim, koliko boleznija, ne? In to je to. No in tista bolezen, ki nagaja delovanju glukozamina in je sorazmerno zelo pogosta, se pa imenuje osteoporoza. Ampak, a veste, v čem je hec pri osteoporozi? Pri osteoporozi je hec. Zboliš in ne veš, da si zbolil. Bolezen te notranje razžira, se pravi, te rahlja kosti, a ne? Nobenega znaka pa nimamo, ki bi nam, torej, ki bi nas opozaril, recimo, ko dobiš angino, imaš vročino, se slabo počutiš, pa ležiš, pa tako naprej. Tukaj pa ne. Zboliš in živiš. In sploh ne veš, da imaš osteoporozo. Ne? In sicer, recimo, ta osteoporoza se imenuje na začetku osteopenija, potem se pa razvije osteoporoza, ampak to je bolezen krhkih kosti. To je pogosta bolezen, pogosta bolezen in jaz bi tudi še brez, ne vem kakšne, take dramatizacije poudaril, da je tudi nevarna bolezen, veste. To je nevarna bolezen. To je nevarna bolezen, ampak tudi znana. Ne? Znam smo imeli v družini, tako da vem, no, vidite, da je težava, ne? Kar huda. Ja. Težava, ne. Ampak ne veš, da jo imaš, a ne. Ko sem jaz to odkril, ne, to je bilo spet odkritje študija, veste. Pač, ne, to v Sloveniji tega nismo poznali. Nismo poznali. Ne? V Mic Mengeš smo šli, smo se zarili v zadeve in to prevlekli ven. In kaj sem naredil? Saj veste, kaj sem naredil? Takoj sem poklical gospod in sem rekel, gospa, obstaja verjetnost, da vi imate osteoporozo. Ste šli, kdaj na kontrolo gostote kostne mase? Ne. Sem rekel, a vidite, zdaj je pa res, a ne, to pač verjetno možno, a ne, pete čim prej, a ne. No, in tudi une druge primere smo ravno tako aktivirali, ne. No, in po določenem času, a veste, seveda, ne, to je zdaj trajalo, ne, treba je bilo iti, ne, in se je izkazalo, praviloma je tako, ne, da nekdo je, pač ima obrabo hrustanca, začne jemati glukozamin, glukozamin mu prijemlje, vmes med tem pa lahko zboli zaradi osteoporoze in mu ta osteoporoza nagaja. Glukozamin, če dalje slabše prijemlje, ker zdajle mora premagovati ne ene bolezni, ampak še tole, a ne? Sice... Tako se pa torej sami pomagati pri osteoporozi, če mogoče še samo za zaključek, ona jo je že spet čas pregnal, ker povejte. No, ampak recimo to, da smo danes povedala, ne, da so recimo nekatere kronične bolezni, ki nagajajo delovanju glukozamina, je zelo pomemben podatek, a ne? Ker zdajle prvič, mi lahko osteoporozo s pomočjo glukozamina, ki ga nekdo redno jemlje, a ne, odkrijemo že na začetku. Tako. A ste, kakšna pridobitev je to? Ker včasih se ta bolezen pase leta, a potem izbruhne. Pa potem izbruhne, ko so težave že hude in ko je veliko težje, obvladljiva in tako naprej. In recimo zdaj le še ta bistven podatek. A ne. Ko se začne osteoporozo zdraviti. Ne? Imamo zdravila za to, imamo tudi še navodila, kako in kaj jo obvladovati. In bolj, ko se osteoporoza obvladuje, se pravi, bolj, ko jo tunkamo, bolj se glukozamin vrača za svojim učinkoma. Ne? In to je, jaz pravim, pomembna pridobitev. Ne? Pomembna pridobitev.
Ker včasih smo rekli, pa če ti glukozamin ne pomaga, ja, Bog pomaga, ne pomaga, se je zgodil to, ja, se je zgodil. Zdaj smo pa ugotovili, smo šli v probleme, a ne, in tudi pridobili zelo pomembno informacijo, da tudi se borimo proti osteoporozi in tako rekoč dve muhi na en mah. Ne, sanirate. Uredimo, ne bomo rekli, da jih ubijemo, ne, ampak obvladujemo. Obvladujemo, ne. Pravilna informacija. No, to je to. Odlično. To je zanimiva informacija, pa ni samo še osteoporoza tukaj, jih je še nekaj. V tej skupini smo potem naknadno odkrili še skupino desetih drugih bolezni, ne, ne, kjer bi bile. In z jemanjem vašega glukozamin zdravila lahko preventivno vplivamo. Pa ne preventivno, ampak torej, prej ugotovimo, da se je bolezen pojavila. Uh-huh. Ne? Ker glukozamin pojenjuje, mi posumimo, aha, osteoporoza. Zgodili, ja. Kaj pa potem recimo revma tudi, kaj pa recimo borelioza, kaj pa luskavica aktivna, kaj pa črevesne bolezni. To so vse bolezni, ki nagajajo delovanju glukozamina, veste, a ne? No in torej, diagnostika je s tem pridobila. Tako da je to pomemben prispevek, ne, pomemben prispevek k obvladovanju teh težav in zdaj pa tudi k uspešnemu jemanju glukozamina, ker marsikdo je recimo včasih, predpostavljam, pred leti poskušal, ne, pa mu ni delovalo, pa je nehal. Škoda, ne, škoda, ja. Ker je potem na koncu sklenil življenje v težavah, v mukah, v bolečinah. Zdaj pa mu lahko pomagamo s tem, da vemo, a ne, da so še nekatere druge bolezni, a ne, ki so se pojavile, a ne, in ki jo lahko prestrežeš čisto na začetku, ko je še veliko bolj obvladljiva, a ne, dovzetna za uspešno terapijo in tako pridobimo vsi win-win-win-win, ne. Cel kup win pomeni pridobiti, tako. Ne, pridobiti, ne. No tako da to je to. In to je pomembna informacija. In recimo, tako kot sem zdaj opisal ta primer gospe, ki je po treh letih to ugotovila, lahko je stvar celo na samem začetku. Ti prihajaš zaradi obrabe hrustanca, imaš osteoporozo, za katero ne veš, ne veš, a ne? Ampak zdaj le pa vemo, a ne? Če glukozamin ne bo, fajn prijemo, bomo takoj posumili, aha, kaj pa osteoporoza, pejte na dodatno diagnostiko, da vidimo, kaj se pri vas dogaja, kaj se vam plete v telesu. Ne? Tako da, to je bila zanimiva informacija, res po moje. Hvala, gospod Krci, za te izključne informacije, zanimive informacije. Mogoče samo za zaključek poveva to, da ko se začne jemati glukozamin Pharmanord zdravilo, se ga jemlje redno in trajno. In predvsem je redno tisto, ki je zelo pomembno. Tri kapsule na dan. Tako je, tako je. V različnih kombinacijah. Ali tri zjutraj, ali tri zvečer, ali tri popovdne. Ne zvečer, ne. Smo rekli, tri se jemljajo zjutraj. Zadnji smo rekli, katera koli kombinacija. Ne, v redu. Tri smo rekli v dopoldanskem času, ko je skupaj, a ne. Če se pa jemlje ena, takrat je zjutraj, opovdne, zvečer. A ne? Okay. Tri pa je definitivna številka, ki jih moramo zaužiti. Točno. Tri, čez dan je treba tri unesti v telo, da se dogaja zdravljenje. Dobro. Če se ena kapsula izpusti, smo že, a ne, nismo več na ta pravi poti. Ne? Tako da je tri kapsule na dan, ena, zjutraj, opovdne, zvečer. Če vzamemo tri, se pravi skupaj, predlagamo med 10 in 12 uro v dopoldanskem času, ker je telo takrat bolj spočito. Če pa se nekdo odloči, ker jemlje še druga zdravila, za kombinacijo recimo dve zjutraj, eno zvečer, to je tudi možno, ne? Ali pa eno zjutraj, pa dve zvečer, to je tudi možno. Tri zvečer pa ne predlagamo. No, tako. Dobro, ja. Vi že veste, mi vam zaupamo. Mi vi veste, mi vas zaupamo. Odlično. Hvala vam, gospod Nikola Krstič, za še eno uspešno zgodbo. Še enkrat bova skupaj, lahko tako. Samo izdava, o čem bo tekla beseda v nadaljevanju naših oddaj. Zgodba, jaz predlagam, da teče o tem, da naredimo en pregled. A ne? Vsega, kar smo dosedaj povedali. Vsega, kar smo dosedaj pripovedovali. A ne? In da tudi povemo to, da smo mi recimo te naše primere zbirali, dokumentirali in smo o tem izdali že šest knjig. Ne? Uh-huh. Šest knjig, a ne? In je tudi tukaj. To je zdaj zbirka. Koliko strani? 747 strani. No, o tem predlagam, da
se pomenimo. Odlično. Na podlagi te knjigice ali obratno je nastalo tole zdravilo Glukozamin Pharma Nord. Gre namreč za zdravilo, ki zdravi in ne samo, da lajša vaše bolečine in obvladujejo seveda tegobe in težave, kot so osteoartroza, osteoporoza, obraba sklepnega hrustanca. Skratka, če ste vstopili v tretje življenjsko obdobje in če imate to vrstne težave ali pa ste v drugem življenjskem obdobju in seveda imate pravzaprav tudi že kot mladi težave z obrabo sklepnega hrustanca, potem ne pozabite na Glukozamin Pharma Nord, gre za zdravilo, ki se ga da kupiti samo v lekarnah. Spodaj je pa navedena telefonska številka, kamor lahko pokličete. Dobili boste seveda direktno podjetje Mic Mengeš, tam vam bodo svetovali in lahko se boste informirali o samem zdravilu. Če karkoli nisva z gospodom Krstičem povedala, boste seveda izvedeli preko telefonskega klica. Kaj naj drugega rečem kot to, da skrbite za svoje zdravje, skrbite tudi za to, da se dosti gibljete, da veliko pijete, da se zdravo prehranjujete in ne nazadnje vse to potem vpliva na naš zdrav življenjski slog, ne glede v katero življenjsko obdobje stopamo. Hvala, ker ste bili tudi danes z nami. Ne pozabite na Mic Mengeš in na doktor medicine Nikola Krstiča še v eni oddaji, ko bomo ponovno govorili o obrabi sklepnega hrustanca in o rešitvah z zdravilom Glukozamin Pharma Nord. Hvala za vašo pozornost in vse dobro. Gospod Nikola, vam pa tudi hvala za obisko studio in vse te ključne informacije, ki so vedno znova in znova zanimive in jih črpamo, tako kot ena goba oziroma spužva. V redu. Hvala, srečno. Srečno. Dobro zdravje je nuja, če hočeš dohajati svoje vnuke. Kaj pa, ko tudi tvoja kolena pešajo? Glukozamin Pharma Nord odpravlja bolečine zaradi artroze v nekaj tednih in zavira razgradnjo hrustanca. Ko se kolena pomladijo, si lahko malo otroči. Pred uporabo natančno preverite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom.